In seveda je krona tega letos ta zbirka Neže Maurer in Gregorja Radoniča. V bistvu to so stvari, ki se ti pač preprosto lahko zgodijo ali pa ne, in ko pridejo, jih moraš vzeti. Razen tega, da izdajate pesniške zbirke, se mi zdi tudi izjemno lepa poteza vaše založbe, da na takšen način predstavljate te zbirke, da pridete med ljudi, da jim predstavljate, torej ne prepustite knjigo samo v sodi knjigarn, ampak jo nekako spremljate na poti v svet. In kako opazujete zdaj ta odnos slovenskih bralcev do poezije? Ja, meni se zdi, da so to sadovi nekega dela, da je vse več ljudi, ki bere poezijo, skoraj bi rekla, da jo uporablja na različne načine in v različne namene, čisto zaradi tega, ker jo radi berejo, pa tudi zaradi tega, ker poezija v res taki strnjeni obliki prinaša modrosti, rešitve, lepoto, vse, kar pač človek išče in potrebuje. Ja, želim vam še naprej veliko dobrih pesniških zbirk, veliko lastnega užitka ob izdajanju in branju le-teh in hvala lepa za to sijajno knjigo. Drevo ob drevesu. Ko nasloniš svoj hrbet ob mojega, tako samoumevno, kot bi se naslonil na drevo, začutim tvojo trdnost. Začutiš mojo trdnost. Najne oči srečno, mirno zrejo v svet. Mimo hodijo ljudje. Govoriva, se smejeva. Njihove oči so zrcala, ki odsevajo in množijo srečo. In so srečni. Ne vedo zakaj. Gospa Neža Maurer, moram reči, da že dolgo na Slovenskem ni bilo tako lepe pesniške zbirke, kakor je prav ta vaša, ki ste jo izdali skupaj z Gregorjem Radoničem, njegovimi fotografijami, Piramide upanja. Hkrati s tem, ko ste tako imenitna in tako brana pesnica, gotovo lahko rečemo, da ste ena izmed tistih, ki jo ljudje resnično berejo. Lahko rečem, da ste Slovence že dolgo tega očarali s samim svojim življenjem, s pričevanjem o njem. Pa mogoče najprej vprašanje o tem, zdaj le, ko se tako ozrete na svojo bogato pesniško pot in življenjsko pot, kaj bi rekli je tisto, kar je v življenju najpomembneje? Delati in imeti rad ljudi. In to ste vi v veliki meri imeli radi ljudi na vse načine, pa pravzaprav ne samo ljudi. Lahko govorimo, da je vaša poezija en sam ljubezenski odnos s svetom. Z naravo, ki jo imate neizmerno radi in o čemer priča tudi ta sijajna zbirka, in seveda z ljudmi, bodi si tako lahko govorimo o ljubezni do otrok, vaših lastnih, ki ste jim posvetili pesniško zbirko, pa do vseh tistih mnogih zbirk, ki ste jih posvetili vsem otrokom, radoživih, zabavnih, veselih, pa do resnejših tonov v vaši poeziji, gotovo pa najbolj žarči iz teh prav ljubezen, iz vse vaše poezije ljubezen. Seveda se pa pojavlja mnogo mračnih in tudi senčnih reči, pa vendar pravite, kljub temu obstaja upanje. Kaj pa je tisto, kar vas pravzaprav najbolj žalosti in spravlja včasih ob up? Težko vprašanje. Torej, če začnemo od začetka, tudi živali, tudi rastline, vse je, kar je živo, pravzaprav izžareva ljubezen. Morda celo neživo nebo, kot se reče, morda celo zvezde in tako naprej, morda celo sonce do nas včasih, voda in vse to. In če to znaš sprejeti, imaš veliko, tudi če ti ljudje vsak trenutek ne izkazujejo ljubezni. Zdaj, kaj me žalosti? To najbolj, ker ljudje predvsem, ne vem, kdo jih je to navadil, hlastajo za tem imeti. Imeti.
Ne vem, če bi rekla, da verjamejo, ne verujejo v večno življenje na tem svetu. Tu, zdaj. Potem v redu, naredi si ogromno hišo in uživaj v njej. Ampak moral boš iti. In to vemo že pravzaprav od tretjega svojega leta naprej. In vendarle si toliko bridkosti naredijo s tem. In tudi s tistim, kot imajo pač slovenski pregovor, kaj bi ga človeka, nekega soseda najbolj razveselilo, da sosedo krava crkne. Namreč ta privoščljivost, zdaj pa ne vem, jaz ne morem reči, da je to sama hudobija. To je tudi neka nesreča v človeku. Ali negotovost, ja. Odkud pride, ne vem, to pa res ne vem povedati. Ja. Pa bi vam postavila naslednje vprašanje z vašim verzom, ko pravite v pesmi Brezno, le kako mi je uspelo. Le kako vam je uspelo vse to, ker ta vaša življenjska pot in pot umetnice je resnično izjemno bogata. Torej, kako mi je uspelo? Priznam, da z eno samo besedo lahko odgovorim. S tem, da nisem odnehala. To je vztrajanje, ampak ne tisto trmasto vztrajanje. Ne, dokler bom zmogla, ni mi bilo žal same sebe. Nisem se brigala za to, če sem si vela, če sem imela gube. Torej, nisem polagala takšne pažnje, pomena na to. In potem, če sam ne počneš tega, potem tudi ljudje nekako ne opazijo. Ja. Imenitna modrost, ja. In moramo reči, da je vam resnično dobro pomagala, bolj kot vsi ti lepotni saloni in podobne reči, ampak verjetno res drži ta sicer že obrabljena misel, da to notranje žarenje in ta odnos do sveta. Sicer pa izdali ste res že veliko pesniških zbirk, pa ta zadnja Piramide upanja je tako, tako zelo lepa. Gotovo razveseljuje tudi vas. O, seveda. Joj, kako. In sicer posebno tudi, torej zaradi pismi mojih, ampak še bolj pa zaradi teh prelepih fotografij. Namreč, jaz sem celo življenje hlepela, želela, da bi bila recimo ali kiparka, ali slikarka, ali dobro fotografirala, so rekli, da sem še kar nekako kot novinarka. Ampak jaz sem pretežno obraze, ne? Nisem pa lovila teh motivov. In jaz sem res čisto obstala pred temi prelepimi fotografijami, ki mi toliko povedo. In gotovo, da je človek, kaj bi rekla, srečen. Ja, srečen ob taki lepi knjigi. Pa tudi ob vaših verzih, ki prinašajo, lahko rečemo, že kar toliko modrosti, je gotovo ena srečna okoliščina, če dober pesnik oziroma pesnica, kakršni ste vi, dočaka tudi neka leta z modrostjo in se potem to dvoje združi, ta pesniški talent s to modrostjo življenja, tako da bi lahko rekli, da je ta pesniška zbirka dragocen dar tudi potem spoznanju o življenju, ki ga prinaša. Ja, takšne zbirke ne bi mogla napisati pri 30-ih, 40-ih, niti pri 50-ih še ne. In če bi takrat umrla, je nikoli ne bi bilo. Ne? Ker nekako res je, da ne samo, da žito zori, da jabolka zorijo, ampak tudi človek zori. Ni res, da se samo naguba ali posivi in tako naprej. Ampak če z veseljem, z neko pripravljenostjo sprijema vse to, potem pravzaprav ostaja na nek način lep, ker je njegova duševnost takšna. In mislim, da
to, kar ste zapisali na koncu, ta zavest, da vaše besede padajo kot semena v duše ljudi, ki jih odnašajo naprej seboj, semena za druge lepe misli, za druge lepe besede in druge odnose med ljudmi, da je gotovo osrečujoča. Ja, pa še nekaj bi tako rada, da bi ženske ne bile ponosne ali domišljave samo na svojo zunanjost, ampak tudi na svojo notranjost, ker to daje neko trdnost. Drugače se pa vedno primerjajo po tem, kar vidimo, kar vidijo recimo, ne? In so nevoščljive drugi in, jo, in ljubosumne. In to so takšne stran poti, ki jih odvedejo od bistvenega. Zdaj pa, katera se ne more temu odreči, potem pač dobro, naj zaide, katera se pa lahko, potem pa se naj malo potrudi. Ali pa recimo to, kar pride v kasnejših letih, ni res, da so otroci danes slabši, ampak vsak otrok te želi narediti za svojega služabnika. Kajti otrok se rodi z zavestjo, da je kralj, da je glavni na tem svetu in če mati, oče redkeje, pade na to finto, kot se reče, potem je gotovo tu služabništvo in to služabništvo jemlje ogromno časa in daje malo zadoščenja. Hvala. Hvala za te modre misli, hvala za vaše pesmi, hvala, da ste in veliko, veliko lepega, veliko navdiha, veliko zdravja in še dolga leta ob vašem bližnjem skorajšnjem jubileju. Hvala, gospa Neža Maurer. Čas je kot veliko jezero. Nek tok nas drevi okrog, dokler ne potonemo, a jezero ostane. Čas ne teče, samo vrti se ne, za nas čas teče. Rado nič. Poglejte, v zadnjih dneh sem dobil ogromno vabil, zato tudi mogoče tale napaka danes, ker je preveč dogodkov. Pa vendar se mi zdi, da so bila vsa ostala vabila povezana s tisto drugo sfero, s tisto otipljivo, to, kar lahko vidimo, kar lahko odnesemo seboj v žepu ali v torbi. In ko sem danes zjutraj si na rob mize pripravil tole vabilo, sem bil prepričan, nisem imel upanja, bil sem prepričan, da bo danes zaključek dneva en takšen čudovit večer. In nisem se zmotil, tako kot se vsi tile, ki so danes zvečer prišli v tole preddverje našega doma kulture. Hvala vam za ta čudovit večer. Ne moremo v bistvu odnesti nič v žepu, lahko pa v svoji duši, v srcu. In predvsem poskrbeli ste, da imamo vedrejše obraze, kot smo jih imeli sredi dneva. Hvala vam za ta občutek in v želji, da se še kdaj srečamo, vam koničanje želimo, rekli smo, v letos bo, kmalo bo, v vašem okrogem jubileju takšno iskrivosti, kot jo premorete, tega upanja in še veliko, veliko takšnih zares lepih misli. Hvala vam lepa in vse najlepše v vašem prazniku. Tudi so avtorji te knjige, dr. Radoniču, in tudi vam, tole dekanije, so čestitam in verjamem, da se bodo vaše fotografije še marsikateri brošuri ali pa knjigici znašle. Hvala.